S prednostjo na povratno tekmo druge runde kvalifikacij proti švedskem prvaku AEK-ju. Po prvi tekmi v Ljudskem vrtu 2:1 za Maribor, prednost enega zadetka z goloma Kronavetra in pa Ivkoviča. Že po prvem polčasu so Mariborčani prišli torej do prednosti. Darko Milanič je ponovno začel s nekako ustaljeno evropsko postavo in že prva priložnost je prinesla vodstvo. Sjajna akcija, žoga je hitro tekla od noge do noge, na koncu je Hotić žogo podal v globino, v konico napada, tam pa je Kronaveter suvereno zaključil mimo gostujočega vratarja za vodstvo. Ja, vemo, kaj nam je delati, vemo, kje so bile šibke točke njihove in bil sem tam med prostoru, Krona je lepo šel in zabil, koliko zna in to upamo, da bomo nadaljevali še naprej. Bili so zreli tudi za še kakšen gol, ampak nič hudega. Še en polčas odigramo še boljše, kot smo to tekmo in potem gremo naprej. V zelo izenačeni tekmi, čvrsti z veliko fizičnimi, močnimi dueli tudi v sredini terena, so potem Švedi prišli do izenačenja iz prve prave akcije. Larsson je lepo podal na polovico Maribora, Goitom pa zaključil mimo Piriča v dolgi kot. Ob koncu prvega polčasa, najprej v 33 minuti, poskus Hotića skorajda iz mrtvega kota, toda dobro posredovanje Linerja. Potem pa v 38 minuti vodstvo in končna odločitev. Po kotu Kronavetra je sjajno žogo z glavo zadel Saša Ivkovič in se veselil vodstva in prvega gola v sezoni. Pa normalno, da smo si prizadevali, želeli smo igrati isto, kot smo v prvem polčasu, nekaj želeli napadati njihova vrata, ampak vseeno, v tej fazi tekmovanja rezultat 2:1, ne smeš početi večjih neumnosti, ne smeš napadati brez glavo. Včasih tudi zaradi te vročine ne moreš vedno napadati na nasprotnikova vrata, v vsakem napadu treba kdaj odigrati, držati tudi žogo. V drugem polčasu precej podobna tekma kot v prvem polčasu. V težkih vremenskih razmerah so Mariborčani narekovali tempo in prihajali tudi do priložnosti, medtem ko Švedi v drugem polčasu niso bili bistveno nevarni. V 56 minuti je Hotić podiral po desni strani, podal pred gol, Tavares je za las bil prekratek. V 61 minuti je Hotić poizkusil z razdalje, izkazal se je Liner s težavami. V 63 minuti je ponovno iz desne strani Kronaveter žogo podal iz kota, Kotnik pa iz obrata z težkega položaja mimo. Do konca tekme so vijolični tekmo kontrolirali in vendarle prišli še do ene sjajne priložnosti v sodniškem podaljšku za 3:1. Milec je lepo podal Kronavetru, Kronaveter iz obrata in izkazal se je švedski vratar, ki je žogo vendarle uspel odbiti nad prečko. Ostalo je pri zmagi 2:1 in prednosti enega gola pred povratno tekmo, ki bo prihodnjo sredo v Štokholmu. Čestitke fantom in čaka nas zahtevno srečanje, povratek bo sigurno zahteven, vendar sem mnenja oziroma smo vsi mnenja, da z še eno odlično tekmo imamo možnosti napredovanja. Še pred povratnim obračunom v kvalifikacijah z Ligo prvakov, pa v nedeljo v Ljudski vrt. Ponovno bo to eden izmed vrhuncev zgodne faze sezone, tokrat večni derbi.